V deželo je prišla pomlad. Pognali so prvi zvončki, drevesa so ozelenela, vse je cvetelo in žvrgolelo. Med veselimi lastovkami je pel tudi ponosni kos, brez katerega ne bi bilo naše zgodbice. Nekje se kozovka mudi tako dolgo, že več ur je ni. Najbrž je šla kam na varno, pa čaka, da neha deževati. Upam, da bo z njo vse v redu. Kosovka, kosovka! Ostal sem sam s štirimi jajci. Kaj moram narediti, da bodo v njih dozoreli mladički in pogledali na plano? Samo s peskom jih moram prikriti? Seveda, in potem bodo stekli v vodo.